Z nami boste odkrivali svetovno prepoznavne skrivnosti evropske kulturne dediščine, opoznavanje samega sebe skozi bajeslovno enigmo. Začarana pohorska trnulčica. Od tam gremo mi tu sem, pa tu gor, pa dol, pa nazaj v Ruše pridemo. Tukaj raste najstarejša potomka na svetu, modra kavčina. Njo smo dobili v daru od matere leta 2016. Ruše so otrokom prijazno UNICEF-ovo mesto in na to smo ful ponosni. Začarana pohorska trnulčica je lahko tudi raziskovalna skrivnost v obliki vinske trte, zato smo se odločili, da začnemo našo pot ravno na ruški vinski poti. Naša skrivnost se lahko skriva tudi v lesu ali v umetnosti. Na pot se podamo zato, da odkrijemo vhod v našo podzavest. Vhod v pohorsko podzemlje, kjer domujejo jezernik, škropnik, škrati in drugi demoni, ki so tudi v naši podzavesti. Tukaj smo na vrhu raziskovalne misije, cilj je dosežen, odkrili smo novo skrivnost.